In pozdravljen nazaj, gledalke in gledalci. Danes snemamo nov video in sicer smo tu na Ptuju ob 6 zjutraj in intervjujamo šolere, v bistvu vprašanja o šoli, kak so kaj, kaj se v šoli dela in ja, to bo najboljše, je tak? Ja, tak. Ja, če še. Dobar dan, danes smo tu z Majo. Maj, ti mi povej malo, kak se počutiš v šoli? Pa, no jaz, drugače v Maribori, pa je vrejo tak, čez dva dni si živel na glas mariborski, kot da sem tam 100 let že doma. Ja. Pa drugače, polno besancov na gradbenih, to moraš paziti, ja, drugače je vrejo. Aha, aha, okej. Okay. Najljubši predmet? Kaj praksa, lahko rečem. Praksa? Ja. Si kdaj že imel seksualne pomisleke s kako profesorca? Pa ne, stari. Niti enkrat? Na, na, na. Ni šans, a-a. Ni šans? Na, na. Ok, če bi ti starši pustili, bi pusto šolo? Pa stari, nekaj bi mogel jesti, ne, tako da ne, po mojem, bi mogel nekaj šiht na, pa vse, ne. Pa misliš, da brez šole ne bi mogel? Pri mrtki ne, živel cel life, ne, to bi tako izgledalo, malo cringe. Kaj bi rekel nekomu, ko je pusto šolo? Moj foter je pusto sredno, stari. In kak mu gre? Ja, kaj tajem, no, reveži nismo, ne, normalno, ne, ampak. Ne vem, zakaj je pusto, imel je svoje razloga, I guess. Aha. Bi rad kaj povedal gledalcem na YouTube? Like pa subscribe. Hvala lepa. Najjači si. Najjači, hvala. Danes sem tu za. Ja, no. Kak se počutiš v šole? Pa vredi, ne. Kjer je predmet najljubše? Športna. Si že kdaj imel kakve vizualizacije seksualne s kakokoli profesorca? Ne, ne se ne. Niti malo? Ne, nič pametnega ne da. Ha? Nič pametnega ni. Kaj bi rekel nekomu, ko je pusto šola? Ja, da je ona slabša, ne. Stopno, da bo je težja službo nešla. Aha, okej. Okay. Kaj bi rekel nekomu, ko ne hodi v šola? Ne gre v šolo. Kaj bi rekel nekomu, ko je bil v šoli, pa ne hodi več? Ja... Ne vem, ne, ne vem. Če bi ti starši rekli, da lahko pustiš šolo, bi pustil šole? Ne, ne bi, ne. A, okej. Okay. Na kjero šolo hodiš? Računalniško. Okej. Okay. Si imel že kdaj pre tebi v šoli? Ne. Zakaj pa ne? Ni bilo potrebno, ne. Ok, hvala lepa za tudi intervju, legenda si. Prosim, hvala. Ja, če še. Danes sem tu z... Mišelom Halitijom. Kam hojiš šolo? Na Ptuj, tu iz centra, gostinstvo. Si že kdaj sekso s profesorca? Ne, še. Si že kdaj imel vizualizacijo seksualno s kakokoli profesorca? Ne, ne, ne še, ne še, ne še, počakaj. Si že kdaj hotel seksati s profesorom? Jo, dosta krat samo pač. Ne je šlo, ne. Si se že kdaj pretepil v šoli? Jo. Kaj bi rad delal to, kaj jaz delam? Ta je moja služba. Jo, to pa bi. To priporočam vsakemu. To se splača. Človek je inteligenten, tako da pojamo vzgled. Boš probal nekoga intervjuvat? Jo, lahko. Ok, vre. Ajde, najdi nekoga. Alo, pozdravljeni. Kdo pa si ti? Amor iz Sene. Ja bi to nekaj rad vprašal glede šole. Si že kdaj seksil? Ne. Si pedofil, ker izgledaš star 44? Ne, sem 12 let star. Kaj pa delaš tu? Čakam na avtobus. Kam pa se odpravljaš? V Makedonijo. Teleportacija, manifestacija, olupljeno pistacija, lirična klasika, v predali toliko rim, upali se racija, lovim dve racija, lirična klasika. In pozdravi nazaj, danes smo tukaj z... Tysonom. In Tyson, povej mi, v kjero šolo hojiš? Strojno, Ptuj, tretji letnik. Si že kdaj razmišljal o seksu s profesorca? Ne. Niti enkrat? Ne. Niti malo? Ne. Ne laži? Ne lažem. Res? Res. Ok. Povej mi, kdaj se nazadnje tepil v šoli? Lansko leto. S kom? Matic Zvedar. In kdaj zmagal? Mislim, on se ni tepil nazaj, jaz sem ga samo vdaril. A ja, kaj pa naredil, če ni skrivnost? Mater mi je jebo. U, te pa prodaj si ga. Poštena igra. Miš bi me lahko zložil?
Jo, lahko bi te. Bi me zložil? Jo. Bi me zložil? Jo. Probi. Alo, Tomi. Adio. Dober dan, danes sem tu z... Gašper, Pešak. Kako pa ti je ime? Gašper. Kako pa ti je ime? Gašper. Kako pa ti je ime? Ne vem, več niti sem. Vrej, ajde. Aj. Danes sem tu z... Žiga. Si že kdaj razmišljal, da bi seksal s profesorico, iskreno? Sam. Res? Večkrat. Veš, da si danes prvi, ki si to rekel, pa vse sem to vprašal. Jo. Se, te niti malo sram? Niti malo. Samo si legenda, veš? Vem, vem. Zaupaš ime profesorce? Ne. Jaz tudi ne bi na tvoje mesti. Zdravo, danes sem tu z... Maksimum. Kak si kaj? Super. Kak se počutiš? Zelo lepo. Greš šolo? Ja. Si že kdaj razmišljal, da je pusto šolo? Ja. Ti starši dovolijo? Ja. Zakaj pa ne pustiš šole? Ne vem, zaraj štipendije. Kaj bi delal v življenje? Nič doma, živel od socialne. Od socialne? Ja. Pa ne bi najdel načina, da bi več zaslužil kot socialno? Pa ja. In kaj bi delal? Ne vem, smeti pobira. Res? Ja. Si se že kdaj tepil v šoli? Nisem. Ona dva sta tvoja prijatelja? Ja. Kaj bi jo vprašal, če bi bil na moji vlogi? Če sta pedra. Si peder? Nisem. Si peder? Nisem. Si peder? Ja. Kak to? Pač tak sem se odločil, ko sem se rodil. Kjerega od njih treh bi najrajše? Žigo, oziroma, ja, to tak. Ja. Kaj boš rekel na to? Zaseden sam. Spunc ali fantom? Fantom. Si peder? Nisem. Dober dan, danes sem tukaj z... Iris. Danes boš mi ti povedala, v katero šolo hodiš. Športna gimnazija, Ptuj. Bi rada kajkoli spremenila, kaj se tiče šole? Ja, slaba je. Pač težka je. Ja. Še kaj? Ja, učitli so za... Pač, ja, slabi. Vsi ali je mogoče tudi kaki dobri profesor se ki najde? Ne, so tudi dobri profesori. Za športno so vrede. Pa... Za geografijo. Cugi. Ja. Kaj pa tebe? Nijam besed glede tega. Ok, cool. Še eno vprašanje. Bi šolo pustila, če bi lahko? Jo. Kaj pa delala? Ne vem. Karkoli. Kajkoli drugega, ko šolo? Ja. So mogoče ti kaki profesori všeč? Ne. Ok, cool. To je to za danes. Še bi rada kaj povedala, kajkoli za YouTube? Inspiracijske besede. Ide v šolo, se učite. Ja. Nauk zgodbe, vsi ide v šolo, učite se, pridni bojite in to je to. Dame in gospodje, tudi video je res dosti truda bilo vloženo. Dosti vsega. Celo noč nismo z Leotom spala, v bistvu je Leo spal eno uro. Jaz pa nisem spal nič in zdaj tu brez panca intervjuvam šolere, ne, tak da... Ja, to je life, stari. Druge ni. Dobar dan, danes sem tu v Divinutu, z? Danes sem tu v Divinutu, z? Z Jožetom. Joža, kdo? Mišel. Kaj delaš, prostem ča... Alo, poskus dve. Danes sem tu z... Blaž Zemljič. Kaj delaš tu? Smrdim. Kaj greš šolo? Ne. Danes sem tu z... Za časne, kom sad to veš. Kaj je tvoj najljubši predmet šoli? Matematika. Si že kdaj razmišljal, da bi seksal s profesorca? Ja. Je skrivnost skero? Ne. Bi zaupo skero? Ne. Ok, to raja skrivnost. Ja. Ok, povej mi, si že kdaj razmišljal, da bi pustil šolo? Ja. Zakaj pa nise? Starši niso bili glih navdušeni. Pa, boš kdaj pustil šolo? Ja. Kdaj? Drugo leto. Pa, boš jo končal ali ne boš? Ne bom. Ok. Ja.
kakakoli misel za vse tiste, ko hodijo v šolo, pa imajo problem, kaj bi ti njim rekel tistim, ko dansko imajo problem v šole? Učite se, pa naredite šolo, pa to to. Ok, super, hvala lepa. Prosim, ja. Glejte, zdaj to. In zdaj smo se preselili tu v šolski center, prvo smo bili na avtobusni postaji Ptuj, potem smo bili v Dvinutu, tam kjer se mladina, šolska mladina rada zadržuje in radi pijajo pivo, tako dalje, ne mladoletni seveda, moraš biti polnoleten za pivo. In zdaj smo tu, probali bomo nek par profesorov intervjua, če bo za akcijo, če ne pa bomo leteli iz šole. Zdaj bom tu naredil par sklec, zato ker se bom delal frajera in v bistvu to je to. Zdaj sem se naredil frajera. In danes smo tukaj v peticiji, to je v bistvu plac v šoli, v šolskem centru Ptuj, komu mahamo zdravo. In tukaj bomo ocenili nektar, to je sok, ki ga v bistvu lahko tu kupiš za euro 20, ko sem še jaz bil v šoli, je bilo euro in bomo v bistvu ocenili od 1-10, kak veš, je tudi sok dober. Tak da ja. Zdravo, jaz bi pa danes en nektar. Pa ga bomo pol ocenil od 1-10, kak veš, je dober. Euro 20. Dobim kak je popust. Kaka je cena, veš, nekaj. Ne sem se heca. Evo, dva je. Vri, ja. Hvala. Nika. Tak, zdaj pa ocenjujem sok. 10-10 popolno. 10-10, ja, sok. Danes sem tu, zdaj? Nazaro. Na kjero šolo hojiš? Na strojno. Kak se ti zdi v šole? Pa je kar zadovoljivo. Bi lahko pusto šolo, če bi jo pusto? Ja, če bi lahko bi jo. Zakaj še nisi? Ja, ne moram še, ne. Aha. Povej mi, če si kdaj seksu s profesorca? Ne. S profesorom? Ne. Si kdaj imel misli, tako je? Ne. Ok. Povej mi, kdaj se nazadne tepo v šoli? V šoli, po moja, v osnovne. V osnovni šoli? Ja. Si zmagal? Je bilo kar izenačeno, bom rekel. Ok, ampak tudi to je vrej. Ampak bi rad kaj povejo, kakokoli misel vsem šolarom, ki imajo problem v šole? Ja, pač učite se, ne. Pač ne znata instrukcija, pa je to to, ne. Pa gremo čez toto šolo vsi vkup. Ok, cool. Hvala lepa. Nike, ajde Tome. Dobar dan, danes sem tu za. Tilen, Tilnom Vidovičem. Zdaj bomo naredili nekaj drugega, zdaj pa boš ti to vzel? Pa boš mene spraševal vprašanja. Ok, dobro. Vprašanja o čem točno? Sprašuj. Kak si? Vrej, ti? Bo. Kaj pa šola? Vrej. Gre? Ja. Od doma. Od doma? Nekaj posebnega. A? Res, ja. Kako to, da imaš šolo od doma? Zato, ker je tu pretežko.
Kaj, res? Ja, pa sem se odločil, da bom pustil, pa bom se doma sam šolo z svojimi sredstvi. To ne mora biti tako slabo, ne? Ja, torbo pa imam zato, ker sem pod krinko danes. Pod krinko? A, da si kao? Ja. Kao, da se tu učiš? Ja, ker sem v bistvu prej bil not, pa sem tekel malo, pa sem mislil, da sem nor. Samo sem pod krinko z torbo, pa je to pol vre. Aha, da vre. Bi rad šel s tem, pa intervju koga? Ne, ne, vre, je. Kar ti to, kar ti to, pravle. Vre, je, vre, je. Ok. Danes sem tu se. A se CTTK. Na kaj se specializiraš? Na rap muziko in pa tudi street, ki ga lahko vidite tu, ne? Ok, povej mi, kako si zaslužil z rapom. Z rapom? Tako bom rekel, ne. Številke ne bom ekspozil, samo ni pa še dosti, ker še nisem celega svojega fokusa obrnil v rap. Kdaj si se na zadnje tepo v šoli? Zdaj v srednji šoli tu ne je nekaj v akcijo. A ja, samo res, ja, zup je včeraj, samo res. Povej mi, če si že kdaj razmišljal, da bi seksal s profesorca? Se, veš, dosti ni takih, ne, samo se najda izjeme, ne. Teda mi je definitivno prišlo že na misel, ne. Upaš dropat kako ime? Na, ded. Ok, ok. Zdaj pa malo zamenjamo, pa ti mene vpraši tri vprašanja. Vre. Ok. Smo tukaj z? Tome. Let's go. Torej, kakje so tvoje trije take cilje v bližnji prihodnosti, ki hočeš najbolj osvojiti? Nared cash, nared pune jače songe, pa nared še več cash-a. Nice, nice, nice. Ok, zdaj pa naslednji video spot, za kjero muziko bo, pa lahko ekspozaš tri lokacije, na kjerih se bo snemal. Naslednji video spot bo za jutranji Hrakl. Zaenkrat imam samo eno lokacijo in to bo neko zapuščeno toto igrališče. Ne igrališče, igrišče, ne, igrala, igrala, to, to. Ok, nice, nice. Tretje gradado, ja. Je, je, ok. Pa še zadnjo vprašanje. Tomi, misliš, kdaj returned back na OG šolski center? Na, ja, danes sem tu pod krinko, kot lahko vidiš. Je, je. Ampak naslednjič, ko bom tu bo za content. Naj, shit, ne. Ok, hvala ti, Tomi. Ali pa za profit. Let's go. Ok, hvala ti, Tomi, za vse vaše odgovore. Nikaj. Živi ga, ne. Enako. Tak, zdaj, za na konec, pa bomo testirali en produkt, ki sem ga dobil od mojega prijatelja Jana in mi je rekel, da moram sprobati to kremico za roke, ki jo je izdelal v šoli. Zato bom zdaj probal. Prvo kot prvo, von je zelo dober. Ni tak slabo, boš mi držal. Lago. Pa da kar malo probamo te kremice. Jan, super krema, perfektna krema. Zdaj bom sicer imel masni volan, ampak super krema, Jan. 10/10. Upam, da to tvoja profesorica vidi, da boš dobil petko, ne? Odlično. No, to je pa danes vse za toti video. Za 1000 naročnikov bom še profesora intervjuval, ampak danes nisem imel jaz tega nared. Pa ful malo sem spal in v bistvu toto. Ma še ti kaj zapovedati? Samo lajkite. Like, subscribe, šerite toti video, če vam je bil všeč, pa lajkite. Za 1000 lajkov grem intervjuvati profesora, res, no cap. Veš, da vedno vse naredim in to je to. Fukam ti, mamo, v hlevi molzem joko kravo, v njeni sobi postavim si zastavo, če imaš kaj protiv, darim te v glavo, pred tabo sem se pojavo, teleportacija, manifestacija, olupljena pistacija, lirična klasika, v predali toliko rim, upali se racija, lovim dve racija, lirična klasika,